Ja, hvala vsem vam, lepo vas se pozdravljam, hvala gospodu nadškofu za ta uvod, ki je pravzaprav že na nek način povzel vse in tudi povedal vse, tako da ugotavljamo v tem času res, da smo res že veliko povedali o sinodi, da poskušamo, da tako počasi razumemo, kaj je to tisti ključni in glavni izziv, kam nas recimo Bog usmerja. Da so pa gotovo bodo srečanja vedno znova potrebna, pa takšni pogovor vedno znova potrebni, da stvari poglabljamo, da pustimo, ustvarjamo nek prostor, ko lahko tisto, kar rečemo, res nastopi glavni protagonist, to je Sveti Duh in nas On nekako vodi, nam On kaže, nam On odkriva včasih verjetno že tudi znane stvari na nov način ali pa znane stvari na nov način nas lahko tudi presenečajo. Predvsem si pa seveda želimo tudi najti korake in poti, kako bi res tega duha lahko sprejeli in kako bi se lahko vključili v to in živeli potem tudi v tem novem telesu. Tako da moja naloga je bila predstaviti svetopisemske teološke temelje sinodalnosti, ampak ob vsem tem me je seveda vedno znova zanašalo ven na to, na okolje, na okoliščine, na konkretno stanje cerkve, v katerem živimo, potem pa seveda vedno znova tudi z mislijo, kako to uresničevati. Zato je ta naloga s njim razumel kot nazadnje tako lepa, ampak vendar le težka in obširna in je samo nek poizkus in se zavedam, da nazadnje sem si izbral, se stavil kar nekaj različnih vidikov, kar bi lahko se tukaj poudarilo, ampak za časom smo omejeni in se zavedam, da bo to proces, ki bo trajal. In bi tako se prepustil tudi eni delni improvizaciji in zato se že naprej opravičujem. Torej, če ponovim to, kar res tako pogosto pravimo, da je ta klic sinode je res očitno delo Svetega Duha in kaže, tako so si strokovnjaki in člani cerkve vedno bolj edini, da se to prikazuje, izpostavlja kot eno najpomembnejše proroško delo tega pontifikata, ki se v tem pontifikatu je na nek način začelo, gotovo se ne bo zaključilo in se bo nadaljevalo. Ampak tudi, ko govorimo začelo, seveda to je zelo relativno, zato ker na kar se vedno znova in moramo sklicevati in kar čutimo, da je podlaga tega dogajanja sedaj, je ta vrh, bi rekel, tega teološkega razmišljanja cerkve, ki se je uresničil ali pa ubesedil v drugem vatikanskem koncilu in je zdaj to delovanje sinode pravzaprav na nek način druga faza ali pa naslednja faza koncilskega dogajanja. Torej, sinodalna pot kot tista pot, ki jo pričakuje Bog od cerkve, to je ta neka ključna izjava papeževa leta 15 o 50-letnici škofovske sinode. Z ozirom na čas, v katerem živimo, je to tako zelo ključno, ker čas, v katerem živimo, je čas velikih sprememb na vseh področjih. In ne potrebujemo prevelike sociološke, kulturne in to na analize, da to ugotovimo. Dovolj je zdaj, da pravzaprav doživimo ali pa da se zavedamo, da odpremo oči in vidimo to našo pandemično oziroma postpandemično dogajanje v družbi in v cerkvi in lahko rečemo, da gre za to, kar papež rad poudarja, za dejansko neko spremembo dobe, nekaj radikalne kulturne premike, ki končno vplivajo tudi na neko običajno, da ne rečemo tradicionalni, pastoralni, oznanjevalni pristop cerkve oziroma organizacijo cerkve in njenega delovanja. Zato
je tako zelo pomembno, zdaj ta razmislek kot sinodi. Pa vendar tudi tu pravzaprav vidim eno nevarnost, v nevarnostih je veliko, papež pogosto govori o nevarnostih, eno je omenil tudi nadškof na začetku, da ne bi, da bi bila tudi nevarnost nekega površnega pričakovanja nekih sprememb v strukturah, ne, nekega zunanjih sprememb, neke popolne novosti, vse delam novo v tem smislu. Ne. Sinodalnost spada res k bistvu in to bi, bom poskušal s kratkimi primeri biblični pokazati, k bistvu cerkve, zato ne sme biti ta, bi rekel, to zagibanje, to dogajanje razumljeno samo kot odgovor na neko krizo nekega stanja v družbi, ampak res kot povabilo k nujnemu, osebnemu, pastoralnemu ali kako rečemo tudi strukturalnemu, družbenemu in še kar vse temu sledi spreobrnenju. Poudarek je na spreobrnenju v res tako v smislu tistega bibličnega začetnega poziva, recimo, ki ga najdemo v Markovem evangeliju. Spreobrnite se, se pravi metanoejte, spreminjajte, presegajte mišljenje ob soočenju ali pa na podlagi evangelija, evangelskega oznanila, ki ga sprejemate, ki ga oznanjate, ki ga razumete. Ne. Potreben je torej ta temeljni premislek o tem načinu poslanstva cerkve, ki potem počasi bo pripelje tudi do neke te spremembe našega paradigme, našega teološkega razmišljanja. Kot smo rekli, tradicionalni pristopi sami po sebi se spreminjajo in smo torej na nek način nujni ali pa prisiljeni iskati morda bolj adekvatne poti in pristope. To je torej ta naloga sinode ogromna, prevelika in zato se je prav, da se pravzaprav vedno na nek način počutimo ali pa pristopamo k vsej stvari z eno skromnostjo, z eno ponižnostjo ali pa, če rečemo, z eno res odprtostjo Svetemu Duhu. Zelo dobro teološko analizo ali pa biblično teološko je osvetlil sinodo ta dokument Mednarodne teološke komisije o sinodalnosti, ki je išel 2017, narejen 2017 in je v tej naši zbirki cerkvenih dokumentov pod številko 160. To se mi zdi, da je bi morala biti res nekaj časa neka osnovna lektura vsakega, no, ki se zadane ali pa ki je soočen z to z delom na sinodi in želi recimo tukaj narediti res ene vsebinske premike in vstope. Morda bi jaz samo tako povzel nekaj vidikov ali pa nekaj, kar mene recimo še posebej nagovarja bolj z biblične smeri utemelitve, kjer se pokaže, ne, predvsem to, ta podoba cerkve. Se pravi, podoba cerkve ali pa tako imena ekleziologija, naša ekleziologija je res konstitutivno biblično utemeljena. Ne. In torej povsem ali izrazito sinodalna. In tako nekaj teh ključnih podarkov. Najprej, sinodalnost kot milostni čas, kot kairos, ki ga živi cerkev v tem trenutku. Vemo, da je ta poudarek na milostnem času, na času milosti, pravzaprav vedno znova bil odločilen poziv, ki ga občestvo, ki ga cerkev mora sprejeti oziroma ki ga sprejema. Vemo, da pravzaprav vsa struktura, vsa miselna struktura, ves koncept biblične govorice pravzaprav utemeljena tem, da sploh ni vprašanje preteklosti, se pravi analize preteklosti ali pa prihodnosti, ampak da se bi zavedali v tem, da živimo v tem velikem Božjem danes in ta Božji danes se razvija, se razodeva
raste, živi, ne, takrat, ko to besedo sprejmemo, se pravi, takrat, ko vstopimo v ta milostni trenutek. Bog je vedno, bi rekel, navzoč in vedno deluje, vedno v pripravljenosti. Ta beseda, recimo, naprimer, pismo Hebrejcem, ne na zadnje, zadnje pismo stare nove zaveze pravzaprav poudarja prav ta vidik, ne? Če danes zaslišite njegov glas, ne zakrknite svojih src. Iz dneva v dan drug drugega spodbujeta, dokler še lahko rečemo danes, da bi kdo med vami ne zakrknil, ker bi ga prevaral greh. Se pravi, prvi poziv je prav ta pozornost, odprtost k temu kairosu. Dalje, sinoda in cerkev, se pravi, ta sin hodos, hoditi skupaj, in pa cerkev kot eklezija imata skupno semantično polje. In to skupno semantično polje je prav klic v občestvo, v koinonijo. Njen izvor je v tem osebnem klicu, ki vzpostavlja živo občestvo. In to pričuje res vsaka stran Svetega pisma, če tako rečemo. In dejansko imam tudi sam to, kar je kot začetno omenjeno, to, kar je omenil tudi nadškof na začetku, ta prvi poziv Boga človeku. Božja ugotovitev, da ni dobro, se pravi, da je nemogoče biti človeku sam, da torej človeku v bistvu spada občestvenost. In potem dejansko v naslednjih poglavjih, takoj v naslednjem poglavju, v tretjem poglavju, se začne tisto radikalno, se pravi, neko idealno občestvo, kot vemo, tudi v Svetem pismu, traja samo trenutek, lahko rečemo, samo trenutek. In tudi tega se moramo zavedati v tem našem, bi rekel, dogajanju. Ne, da ta ideal je ta kairos, ta milostni trenutek, v katerega smo pa potem vedno znova vabljeni, da ostajemo, da se vračamo nazaj. In tukaj se dogaja potem ta dinamika človekove svobode, ki rezultira pravzaprav v tem največjem daru človekovem, ki je, se pravi, sposobnosti človekovem, ki jo ima, to je sposobnost ljubezni. In zato pravi, zato je že pravzaprav naslednji stavek, ki sledi temu, dobro je človeku, da je skupaj ugotovitev, da je pravzaprav neka druga dinamika sili človeka narazena, ne? In zato je naslednja beseda Božja človeku, kje si Adam? Je, kje si Adam? In lahko rečemo, od tega, kje si Adam, ali pa dobro je človeku, da je skupaj, do zadnjega, do zadnje strani Svetega pisma. In v resnici, tik pred koncem v knjigi Razodetja, srečamo spet ti dve podobi, pravi duh in nevesta, kar pomeni, tako Bog kot cerkev kličeta pridi skupaj, ne? Hodimo skupaj. Pridite in hodimo skupaj. Na nek način vrh in vir pravzaprav bibličnega razodetja. Ta klic v občestvo, klic, osebni klic, ne nazadnje, rekel, evangelij besede, se pravi, Janezov evangelij je zaznamovan kot evangelij besede, ta vrhunski evangelij se začne pravzaprav še enkrat z začetkom, še enkrat z tem absolutnim začetkom, pa ontološkim začetkom, ko pravi, v začetku je bila beseda, se pravi, v začetku je bil odnos, v začetku je bila odprtost v to sodelovanje, v skupno hojo. Ta klic je recimo tako najbolj popularno v Svetem pismu, gotovo v Novi zavezi, gotovo predstavljen z apostolom Pavlom. Se mi zdi, da ga skoraj na paradigmatični način Pavel opiše v pismu Galačanom, ne, kjer povzema res tako tudi to celotno tradicijo, biblično tradicijo tega klica. Ko pravi, ko se je Bogu, ki me je izbral že v materinem telesu,
in me poklical po svoji milosti, zdelo prav razodeti v meni svojega sina, da bi ga oznanjal med pogani in tako dalje in tako dalje naprej. Se pravi, ta, ko se je Bog, ki me je izbral kot eno, kot ta temeljni klic, ki me je izbral, vsi živimo pravzaprav zaradi tega Božje izbire, ki me je poklical po milosti, se pravi, lahko rečemo ta drugi klic, ki je klic milosti, ki pravzaprav zaznamuje, da barvo, da smer mojega življenja, ne? In potem ta klic, ki se na nek način potem zgodi, ki me postavi v Kristusa. Kristus je za Pavla nekaj tako zelo realnega, da ga imenuje pravzaprav na nek način življenjsko okolje. To, kar lahko, seveda, mi potem prav zaradi tega govorimo, da to cerkev, da je to je cerkev, saj Kristus je cerkev, Kristusovo telo je cerkev. Svoj ti trije koraki zopet kažejo, da je vsa biblična pravzaprav pedagogika, če tako rečemo, usmerjena v to prenesti človeka, v to občestvo, v Boga, v te odnose. Končno, Pavel konkretno tudi svojo eklezijalno poslanico, tako lahko imenujemo pismo Korinčanom, odpre ali je pa na drug način zapečati oziroma postavi kot na temelj, prav na to Božji klic, ki je odraz Božje zvestobe. Beremo v 9. vrstici, ko pravi, zvest je Bog Oče, ne, ki vas je poklical v občestvo svojim sinom Jezusom Kristusom, našim gospodom. 1.9. Se pravi, temelj cerkve nedvomno je na tem klicu. Nadalje, kjer lahko ta klic, temu klicu zelo tako sledimo, je seveda Jezus sam. Jezus sam se predstavi kot pot, resnica in življenje. O tem bi lahko veliko govorili, Janez 14. poglavje, 6. vrstica, ko pravi, seveda, nihče ne more priti k očetu in priti k očetu je pravzaprav cilj in ta naš eskatološki ali pa tudi sedanji cilj je občestvo, razen po meni, se pravi, po meni, kar pomeni po meni tudi po drugem, ker vemo, da je da ko aplicira Jezus v prilikah, kaj to pomeni po meni ali pa jaz, bo rekel, žejen sem bil in ste mi dali piti, lačen sem bil in ste me oblekli. Ne? Se pravi, ta pomeni dejansko pomeni v drugem. To, da to katehezo poti, ko on sam postane pot, kjer se vse dogaja, ne? To katehezo vedno znova uporablja za svoje učence in imamo na vseh teh mestih, je lahko beremo na vseh mestih, recimo Evangelija, kjer govori o tem poklicu, ena zadnje, stopite na pot in hodite za menoj, recimo. Ne? Tako najbolj izrazito in tu priložnost, da podarim to letošnjega evangelista Luka v tem, bi rekel, liturgičnem letu. Luka je tukaj pravzaprav neke vrste matični, primarni evangelist poti. Vedno znova zelo močno poudari to dinamičnost, ki se dogaja na poti, se pravi v življenju. Ne? In izpostavim recimo to 9.51.62, ta prelom v Lukovem evangeliju. Poznate, večina to gre za to, ko reče, da ko so se dopolnjevali dnevi, da bo vzet v nebo, se je tudi sam trdno odločil stopiti na pot in iti proti Jeruzalemu. In potem se v nadaljevanju, ko so torej bili na poti, je mu nekdo rekel, za teboj bom hodil. In tako dalje imamo potem tri različne perspektive, tri različne vidike tega delovanja, te kateheze, tega učenčestva na poti. Zelo pomembno, da to tudi razvijemo, v to vstopamo. Ne? In potem ne na zadnjem zaključek
v tej pripovedi, ki pa je že veliko krat omenjeno o emavskih učencih, kjer je tudi ta pot, ta dinamika poti zelo pomembna, takrat to ne smemo pa tam spregledati. Pravzaprav, kaj tudi Luka v vsem evangeliju zelo pogosto želi povedati, ne? Da nas primarno ta pot z Jezusom ne pripelje k boljšemu spoznavanju. Ja, eno je večje poznavanje njega, ne? Večje poznavanje pisem, ne? In to, ampak po večjem spoznavanju pisem ga ona dva še vendarle nista na nek način sprejela pa prepoznala ali pa se njuno življenje še ni spremenilo. Vemo, da se je pravzaprav slučajno zgodilo, ker je bila noč. Je rekel, zdaj pa ne bo šel naprej, pa pridi še tukaj, pa pridi sem, pa sta ga povabila k mizi. In je torej cilj te poti je vendarle, da na nek način pridemo do mize, ne samo do spoznanja, torej do načina življenja. Ampak še tukaj je ena velika, bi rekel, nevarnost, ki je dobro, da v tem sinodalnem procesu vidimo postopek, ne? Ta miza tudi ni že kar evharistija. Ne? Tu ste si Pavel pa Luka zelo blizu, zelo blizu. Ne? Vemo, da tudi Luka Pavel v 11. poglavju Korinčanom, kjer govori pravzaprav, kjer najdemo tisto največjo izjavo o evharistiji, ključno, na katero se vrti, se pravi tisto noč, ko je bil naš gospod izdan, je vzel kruh in tako dalje, ne, ko imamo te postavitvene besede, je v ostalem potem celotno 11. poglavje posvečeno temu omiznemu kontekstu evharistije. Omiznemu kontekstu, kontekstu mize. Nemci so temu rekli še vedno na nek način klasično v eksegezi, govorimo o tako imenovano Tischgemeinschaft, ne? Se pravi, da je k tej mizi nas želi pripeljati. Miza je pa odraz odnosa, odraz ljubezni. In kako se obnašamo pri mizi, kako živimo pri mizi, kako živimo to ljubezen, ne? To k tistemu nas želi to srečanje z Bogom in tam se začne potem. Vrhunec tega je potem evharistija. In zato, če se še enkrat vrnem k temu emavskim učencema, ne? Tam pravi, in sta ga prepoznala po lomljenju kruha. Ne tukaj prehitro lomljenju kruha dati je enako evharistija. Lomljenje kruha je celotno občestvo ljubezni ob mizi, v mizi, se pravi, ki je za Luka prvenstveno to, da Jezus sprejema grešnike in z njimi je in jim s tem daje novo življenje. To se pravi, prva referenca tega, na katero, prva referenca v Lukovem evangeliju, ki se potem izveni v emavskem srečanju v mizi, se zgodi v 5. poglavju po poklicu cesninarja, Levija, ne, kjer pravi, je potem sedel z njimi za mizo in so vsi grešniki in cestinari tam jedli in se veselili in bili navdušeni in so hvalili Boga. Seveda farizeji in pismouki so se pa zgražali, kako on je s cestinari in grešniki. Se pravi, sta ga prepoznala po tem njegovem enkratnem pristopu, ki je pristop do vseh v tem ljubečem in takem odnosu. Evharistija je krona, je vrh, je izraz, če tako rečemo, te ljubezni. Dobro, potem lahko še rečemo, še en vidik je tukaj zelo pomemben, ne, da je sad, se pravi, sinodalnosti, je sad, se pravi, sinodalnost je sad Svetega Duha. Če je torej sad Svetega Duha, pomeni, da je integralni del te sinodalnosti, dinamičnost.
da je iskanje, je nejasnost, je učenje, je muka. Glejte, to je zdaj v tej fazi potrebno še posebej poudarjati, ne, ko recimo morda usiha ta energija. Jaz žal pač tudi se srečujem z različnim okolji in so okolje velikega navdušenja, pa je okolje tudi velike skepse. Ne bi zdaj enega in drugega še posebej izpostavljali, ampak tako splošno je tudi v cerkvi tudi precej kritičnih mišljenj o tem, ali pa dvomov, ali pa morda tudi ene žalosti. Toliko krat smo že z nekim novim začeli, pa poskušali, pa ni bilo, pa nič se ni spremenilo. In tako dalje. In zato se mnogi, tudi med duhovniki lahko rečem, ne morejo tako navdušiti ali pa navdušeno vključiti to dogajanje. Ne? Večkrat slišimo recimo ta očitek, se kaj naj bo iz te sinode, ki ima tako šibko definirano recimo metodo ali ja, metodo, dinamiko, postopek, če še od prejšnjih, ko so bile tako organizacijsko boljše postavljene, jasno postavljene, z metodami določimo, ni bilo nekih takih in drugačnih zadovoljivih ali pa pričakovanih učinkov. Tako da, edite, vse to zdaj lahko tudi tako imenujemo, da je pričakovani, da je ta nekako logični sad tega delovanja Svetega Duha, za katerega Jezus sam reče, da ne ve, odkot prihaja in kam gre. Ne? Tu Jezusu tudi določene stvari niso bile tako strašansko jasne. Ne? In zato primerja Sveti Duh kot veter, ki prihaja od očeta, pripiha, a ne? In prepoznamo, odpre marsikatero okno in tako dalje, prepoznamo bistveno, ga prepoznamo po sadovih. Zato nam je, recimo Pavel, ko razmišljamo o duhovih, o duhu, ne, najbolj koristen ali pa v pomoč, res takrat, ko nam odpira, pomaga videti te sadove duha. In vedno, da imamo skoncentrirano govorenje, recimo o sadovih duha, prav v pismu, ki se ukvarja z to najbolj občutljivo temo, ki je povezano z delovanjem duha, to je svoboda. Ker duh lahko pride samo v svobodno okolje. Se pravi, pismo Galačanom. In ob zaključku pismo Galačanom, ob koncu pismo Galačanom, tam v 5. poglavju, ne, prej ko reče, za svobodo vas je oprostil Kristus, kar zdaj zopet pravi, zakaj vas pomeni, da s tem, ker nas je sprijel za svoje, ker nas je v občestvo z njim postavil, ker smo bili ucepljeni po krstu v njem, to je pravzaprav ta razlog, ta vir svobode. In potem pokaže na posledico te svobode, način te svobode, ki so posledica delovanja Svetega Duha, ne, ki mu pogosto pravi Pavel, in jaz tudi imam zelo rad to besedo, novo življenje, ne, novo življenje, in ti sadovi tega duha pa jih imenuje potem kot 5. poglavje 22, naprimer, najbolj skoncentrirano tistih 9 lastnosti, ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost, blagost, sprejemanje drug drugega in tako dalje. Torej, v neko ključno, temeljno dinamiko prihaja Svetega Duha, spada to presenečenje, odprtost, pozornost potem tudi na sadove, novost, ki prihaja na včasih tudi kar prelomni način. Ne? Ne, mislim, spomnite se vsi oziroma vsi slišimo, ne? Kako papež od začetka zelo pogosto poudarja, bodimo pozorni na Boga, ki preseneča. Se pravi, če na to Boga, ki preseneča, nismo pozorni, ne, potem seveda smo zaprti, se zelo pokaže, da smo zelo fiksirani v svojo miselnost in da zelo težko prihajamo z te svoje miselnosti. Najbolj, bi rekel, močna, najbolj znana definicija Božje besede jo najdemo v pismu Hebrejcem, 4. poglavje 12. vrstica, ki se tudi zavrti prav okrog tega,
te moči, te Božje besede, kot pravi, živa in učinkovita je Božja beseda, ostrejša, kakor vsak dvorezen meč, pripelje do teh premikov, do sklepov in mozga. Ampak, da ob tem pomislimo tudi, če je živa, učinkovita, ostrejša, če se dotika mozga, pomeni, da je tudi boleča. Pomeni, da je tukaj tudi potreben nek napor, ja, nek napor, ki se ga zdaj pravzaprav tako zelo pogosto kar ustrašimo ali pa imamo malo manj teh sposobnosti ustrajanja, to, kar so naši stari vendar imeli, to potrpežljivost. Ne? In da, glede, ta sveti duh, ko sem rekel, da tudi Jezus je marsikdaj mogel spremeniti svojo mišljenje. Upam, da se ne rabimo ob tem pohuševati. Ne? Saj dva taka močna primera v evangelijih imamo, kjer pravzaprav spremeni, ker ga okoliščine, realne okoliščine, v katerih pride, potem naredi neko drugo odločitev. Recimo znana je tista srečanje Sirofeničanko pri Marku v 7. poglavju, kjer ji Jezus najprej odgovori, pusti, da se najprej nasitijo otroci, a ne s tem kruhom, potem pa vendarle poseže in ozdravi njeno hči. Ampak to se je zgodilo en prelom in v teologiji, v eksegezi, kakorkoli, vidimo v tem dolg proces, ki je bil pravzaprav iz tega judovskega gledanja, se pravi judovskega kulturnega ambienta, odpreti se k svetu, ne, ki ga je potem dejansko z veliko prizadevnostjo, muko obdeloval ali pa delal, uresničeval prav apostol Pavel. Ali pa recimo, naprimer, tudi v ja, tak znan primer je tudi tam v že prej citiranem odlomku v 51. vrstici, ko se Jezus trdno odloči iti v Jeruzalem, ne? In potem se spomnite, pride v eno samarijsko mesto in Samarjani ga nočejo sprejeti. In seveda učenci po naši logiki na silo. Kako to zdaj? Če hočeš, pokličemo ogenj z neba in pokončate ljudi. Ne? On pa reče, ne, pustite jih, njim reče, ne veste, kakšnega duha ste in gredo potem po drugi poti, recimo naprej. Tako, in v tem bi seveda lahko še naprej govorili, recimo, tudi Pavel, naprimer, sam Pavel, ni se stopil samo pri Damasku. Smo zelo pozorni na to prvo njegovo spremenjenje, to je bil šele začetek, se pravi, na nek način to srečanje s Kristusom. Zdaj, tudi to doživetje, recimo, ki ga človek ima ob spreobrnenju, ob prvem branju Božje besede, ne, je močni impuls, je impuls milosti, je in kairos, ne, gotovo, ampak še nismo na cilju. Vemo, da je Pavel takoj po tistem, rekel, prelomnem dogodku, resnično je prelomni dogodek, ne, bil potem odveden v Damask, in tam takoj, ko je prišel k sebi, je seveda takoj začel oznanjati v onih shodnicah v Damasku in so se mu ljudje takoj uprli. Se pravi, je doživel nasprotovanje in se je mogel umakniti nasprotovanje na tako radikalni način, da je mogel trepetati za svoje življenje. Se pravi, potem pravi, sem se potem umaknil v Arabijo puščavo. Potem, ko se vrne nazaj, že po nekem procesu, ko spet misli, da je, gre v Jeruzalem, se tam sreča z svojim, začne tam oznanjati, pa spet tam se napravi nasprotovanje in mu spet grozijo z smrtjo. In ga spet postavijo spravijo do Cezareje in potem z ladjo nazaj v Tars in Kilikijo, se pravi nazaj v svoje domače kraje.
to soočanje z skupnostjo posameznika, spreobrnjenega posameznika z skupnostjo, nujno pripelje do konfliktov, ki mlejejo, ki mehčajo potem tako človeka kot skupnost, da pride do izraza, da se uresniči potem to, recimo to novo življenje. Ne? Tako da, in temu lahko potem sledimo, rekel, res vse skozi celotno svetopismo. Če torej povzamem, da je cerkev, ta biblično-teološki temelj, ki jo predstavi, ne, svetopismo, je predstavi cerkev res kot organsko občestvo, kot koinonijo, kot organsko občestvo, se pravi medsebojno povezano, dihajoče, skupaj dihajoče, ki jo sklicuje Bog, ki se uresničuje v dogodku Jezusa Kristusa, ki je torej njegovo telo, ki ga oživlja, ne, in udejanja to njegovo telo sedaj tukaj med nami Sveti Duh. Temeljna usmeritev cerkve, te skupnosti, tega občestva, je usmeritev navzven, v poslanstvo, v misijon. Njen cilj in izvor pa je eschatološka dopolnitev. Tukaj zelo dobro vidite, ne, da tudi tu, da ne bi, seveda, da ne pridemo v eno golo dejavnost, ne, to vedno znova k tej nevarnosti je prav, da jo nagovarjamo, se zavedam, da cerkev seveda živi recimo z koreninami v eschatonu, kot rečemo, in s krošnjami in s krošnjo v sedanjosti, tukaj v realnem življenju. Torej, vir mora biti, je vedno znova v tisti že izpolnjeni, dopolnjeni resničnosti, ki je recimo ta cerkev kot novo življenje. Potem nadalje, ne, v povzetku rečemo, da je cerkev hkrati ena in pluralna. Občestvo tistih, ki jih sklicuje Jezus v različnosti prostora in časa. Cerkev je ljudstvo nove zaveze Boga s človeštvom. Se pravi, tudi to, da je ta vidik navzven, se uresničuje pravzaprav ali pa se mora uresničiti vedno znova v tej temeljni intenciji, te Božje intenciji, ki je zaveza Boga s človekom. Ne? Se pravi, zaveza Boga s človekom, ki edina pomeni pravzaprav nov način življenja ali pa sploh način ali pa polno življenje človeka. Cerkev je kal in začetek Božjega kraljestva, ki prihaja. Poklicana, da na poti dopolnitve obvezuje rane človeštva. Se pravi, vsi ti vidiki dejavnosti, ki jih cerkev ima na tej poti, so seveda tudi del poti, so del poti, pomembni del poti, ta dejavnost, ki rečemo ljubezen, pa je tudi lahko rečemo zakramenti, a ne, ki so v službi tega vezanja, obvezovanja rane človeštva, zato ta metafora papežova o tej poljski bolnišnici. Cerkev torej nima sama zase tega cilja ali pa namena, ampak v oznanjevanju evangelija v svetu. In v tem je nova, a drugačna. Cerkev skupne hoje, cerkev cerkev srečanja, poslušanja, tovarištva, služenja, v katero smo poklicani, da damo tam svojo meso, svoje kri in življenje, tudi s pomočjo tega sinodalnega procesa. In te besede, ne, ki, na katere se, sinodalni dokument postavil kot tiste 10 teh nekih pomembnih, ključnih tem, o teh je pravzaprav že govoril recimo ta veliki oče drugega vatikanskega koncila, Kongar, na katerega se tudi Frančišek večkrat sklicuje, in potem najdemo jih v samem koncilu. Se pravi, ta skupna hoja, srečanje, poslušanje, tovarištvo, služenje, vzajemnost, občestvenost, temu mi z svojo soudeležbo
dajemo svoje meso in kri. Zdaj mi je žal, da se pač čas se mečkeno izteka, jaz bom zdaj, da se bom držal, samo napovem še neke sklope, ki pa jih bomo odpirali še potem v drugem kontekstu, v drugem okolju. Se pravi, zelo pomembno se mi zdi ostavljati se ob teh vidikih sinodalnosti, zelo dobro je te vidike, 7 vidikov sinodalnosti povzel takrat na začetku kardinal Grek. 7 vidikov sinodalnosti, niti se ne bom tukaj dotaknil. Potem seveda bi bilo zelo potrebno, ampak tudi to je zdaj čas, sem si že malo kratek, ostaviti se pri teh 3 podnaslovih, teh ključnih izrazih sinode, občestvo, soudeleženost in poslanstvo. Zdaj smo pogledali mečkeno iz te zadnje strani, se pravi prve pa zadnje strani, se pravi občestvo kot ključ, kot srčika, kot bit cerkve, a ne? In človeka in pa poslanstvo kot njen namen. Zelo, zelo ključno. Zdaj za ta sinodalni proces pa je tisto drugo, se pravi soudeleženost, ne, ki je v tem, bi rekel, uradnem našem slovenskem prevodu skoraj malo šibko. Ne. Zdaj rečemo si to, no. Sodelovanje ni, je beseda, ki je pač iz sveta zelo pripeljana, soudeleženost, da imamo del tega, da smo del tega, v to smer grem. To izhaja iz občestva, iz koinonije. Ta deležnost. Tako, potem zdaj preskakujem. Ja, preskakujem to, da bi zastavil ta izzivalno bolj vprašanje, ne, kako priti do te dejavne soudeleženosti, kako uresničiti to v resnici sinodalnost. To so za nas najtežje vprašanje, ki se seveda za katerega nimamo napisanih odgovor, ampak se trudimo živeti ta odgovor. Ne. Zdaj, če rečemo, a smo sploh pripravljeni živeti to izkušnjo soudeleženosti? Ne bi rad delil, recimo, bi rekel, neke grenkobe, ne, ampak vem, da mnogi duhovniki, tisti, ki se ukvarjate s katehezo, katehisti in tako dalje, aktivno v cerkvi živite, ugotavljate, da morda manjšina, ampak večina pa morda gotovo niti nima te pripravljenosti živeti, stopiti v to izkušnjo. Kako jih torej nagovoriti, kako jih pritegniti? Ne, ta napor in tako dalje in iskanje tukaj bo seveda še zelo dolg pa zelo težak. Ponujeni so nam številni koraki, že zdaj, v natajništvu in slovenskem in škofijskih se zbira veliko teh inovativnih, tudi recimo teh pristopov, dinamika. Ne. Bi rekel, zelo pomemben je seveda tisti gotovo začetni, vedno znova ta začetni, stopiti na pot ponižno in z zaupanjem. Drug z drugim, se pravi v tem prepričanju, da res po drugem dobivam, prihaja novost, ker Sveti Duh je pravzaprav na nek način tudi ni drugega kot drugi, kot tisti pisano drugi z drugo besedo. In če želim priti k drugemu, pomeni, da moram priti ven iz samega sebe. In tisti ven iz samega sebe, sam sebi, ta ego, kot pravimo, ta individualizem je pa dejansko največja prepreka, največji ječa tudi sodobne kulture in tudi cerkve. Ampak ta ječa, naprimer ta oklep, ki človeka spremlja, spet lahko rečemo od prvi strani Svetega pisma naprej, ta ego, kako torej priti ven, kako prebiti ven. In vemo, da je metoda, recimo, da je metoda, da to zdaj zelo poenostavljam pa skoncentriramo, ne, da metoda konec koncu
je samo ena, je ljubezen oziroma življenje. In v tej, kot sem rekel, konstitutivni epistoli, pismo, eklezijalni pismo, kot je pismo Korinčanom, se Pavel z veliki problemi sooča, z veliko tudi postopkov pokaže, metod pokaže, problemov pokaže. Na koncu reče, mislim, ne na koncu, v 8. poglavju recimo reče, ampak zavedajte se, obilica znanja, znanje napihuje, samo ljubezen gradi. Ne? In potem ima še nekaj teh procesov, 8. 9. poglavje, da pride končno, ne, tudi Evharistija vmes, da pride končno do 13. poglavja, kjer pokaže dinamiko te ljubezni. In bomo zopet videli, da je ta ljubezen, prav ta odprtost, vključevanje, življenje iz drugega in tako dalje. Torej, stalno imeti pred očmi, da je protagonist sinode Sveti Duh. Naprimer, v to smer moramo vedno znova biti upirjeni. Tukaj nam seveda najbolj pomaga gotovo tisto, kar je radikalno namočeno v Svetega Duha, če se patristično izražamo, ne? To je Božja beseda, svoje sveto pismo. In če še tukaj koncentriram, če rečemo tako, v eni srčiki, magna carta na nek način tega delovanja Svetega Duha je nekje podana v enem 8. poglavju pisma Rimljanom, ne, ko bomo 8. poglavje, kjer bomo videli, da pride od te spremembe, recimo, da te transformacije, ki se more zgoditi, da se jaz prepoznam kot sin in otrok, Božji sin, ne, ki je pravzaprav potem na nek način reže rešitev, prek te spremembe bo vključena tudi, se bo morala vključiti v svet, v to spremembo, celo stvarstvo. Ne? To, kar papež pravzaprav, bi rekel, vsaj za me osebno že, zelo preroško govori o tej prenovi stvarstva, oziroma tako imenem, ne bom rekel ekologija, no? Zato, ker se mi zdi ta beseda je že zlorabljena, ne? Ampak res v tem prvinskem vidiku stvarstva, ki jo Frančišek recimo, prvi Frančišek, zelo pogosto uporablja, ne? In najdemo tudi v 8. poglavju pisma Rimljanoma, ne? Vse stvarstvo zdihuje in trpi v teh porodnih bolečinah, da bi prišlo do te osvoboditve, do tega novega življenja. In zdaj, samo na koncu rečem papež tudi, kot če rečemo čist za metodo, a ne? Pravzaprav je nekako, dobro, nisem zasledil še, da bi drugo kot pa tudi isto klasično metodo, ki se ji reče, ne, poznate vsi že, ki se ji reče metoda videti, presoditi in delovati, ne, da se ukvarja s to, ampak jo dopolnjuje. Se pravi, ključno, kar on ob tej metodi reče, potrebno jo je videti integralno, se pravi povezujoče, pretakajoče, se pravi, kot v smislu videti pomeni vstopiti, pomeni sočutiti, pomeni to sprejeti, ne? Je ta teologija, v kateri tudi nisem mogel še govoriti, te duhovnosti, sinodalne duhovnosti, na prvem mestu stoji pravzaprav to sprejemanje. Sprejemanje, ki je seveda več kot samo sočutje. Potem tisto drugo, tisto presoditi, on seveda dopolni z tem, bi rekel, razločevanjem, ne, razločevanjem, tudi ne želim reči ignacijanskim, da ne bi spet kdo stvar partiral ali partikuliral, se pravi z razločevanjem duhov, presojanjem, ne, ki pomeni srčika tega presojanja, se pravi, ki pa mora biti občestveno, ne, ki torej vključuje te različne vidike. In tretjo, to delovanje se mi zdi, da dopolni ali pa se more izpolniti, temu bi pa jaz tako rekel, pa vidim, da tudi i papež v enem drugem dokumentu pogosto govori o tem evharističnem principu. Delovanje
na evharistični način, ki je zopet sprejemanje, darovanje, preoblikovanje, umiranje, rast in tako dalje. Dobro, o tem bi bomo še veliko govorili. Jaz potem v tistem času, ki bo namenjen vprašanjem, da zdaj končam, lahko še kaj rečem o zadnjih sadovih te naše teološke skupine.